Je določen uspeh, je, ampak vsi skupaj smo zelo nezadovoljni s to piko, kakorkoli potegnemo črto. Pričakovali smo več od te tekme, morali bi bolj odigrati, posebej v drugem polčasu. Mislim, da so oni v bistvu namusili svojo igro, ker so potem lahko, da ne rečem z lahkoto, zdržali ta drug polčas. Nismo bili ta pravi v drugem polčasu, ne vem, kaj se je zgodilo, morali bomo to res dobro analizirati. So imeli malo sreče pri zadetkih, ki so jih dosegali, ampak pač to je šport. Oni so izvali na svoj način srečo in so jo tudi mogoče na koncu imeli. Čestitam jim zasluženo. 2-2 izborili so se pred fenomenalno publiko. To ni težko, to ni lahko, mislim. Mi smo videli, kako je v Beogradu se boriti proti domačinom. Tako da, kaj ćemo, mi moramo iti naprej, dvigati glave in počakati to tekmo, ko bo oni imeli z Italijani, potem pa za naprej bomo videli, ko bo.